Lepo zdrav, dragi gledalci, dragi bralci Slovenskega časa. Danes imamo čast gostiti novega, recimo temu še novega predsednika Nove Slovenije krščanskih demokratov, Jerneja Vrtovca. Lepo zdrav, Jernej. Pozdravljeni. Da recimo začnemo tukaj na začetku, glede si še nov predsednik, recimo temu, je še neko medeni tedni še trajajo ali ne? Je situacija še, recimo temu, ljudje izjemno prijazni do tebe kot novega predsednika? Jaz nisem imel kaj veliko medenih tednov, ampak takoj po izvolitvi sem šel najprej na teren med ljudmi, se tudi dobro počutim, vsak stisk roke ti da dodatno energijo in na drugi strani tudi izveš za ključne težave, ki pestijo to družbo, brez anket javnega mnenja. Največ ti povedo ljudje, obrtniki, podjetniki, ti povedo iz prve roke, kaj je tisto, kar jih pesti, kaj je tisto, kar jih boli. In jaz sem res najprej šel na teren, pa seveda med naše članice in člane, da smo stranko močno, bom rekel, ojačali, stabilizirali. Vesel sem, da se v stranki nazaj aktiviral tudi Lojze Peterle, da se veliko tudi sama dobivava, pogovarjava. Jaz sem vedno pripravljen prisluhniti ljudem, ki imajo močne izkušnje, ki so že dali v življenju veliko čez in Lojze je eden izmed teh ljudi, tudi osamosvojitelj, krščanski demokrat. In na drugi strani tudi ta sinergija, ki jo iščemo na desnem političnem polu, vse z namenom, da se desni politični pol okrepi in da nenazadnje zmaga naslednje volitve. Jaz tukaj upanje imam in zaradi tega sem tudi sam se podal v to kandidaturo, zato sem bil izvoljen, zato mi tudi člani zaupajo in se tudi čuti ta energija upanja, da zmoremo obrniti to državo na bolje. Pa preden greva v državo, poglejva še najprej stranko, omenil si upanje in željo po, recimo temu, novemu zagonu, ampak ko si kandidiral, je veliko ljudi, veliko je bilo komentarjev v smislu, da se za stranko nič v bistvu ne spreminja, da je to piarovska poteza, v smislu, da je to zdaj pač NSI z Tonin 2.0 verzijo, kajti v bistvu večina oziroma velika večina kadrov v vodstvu je istih. Kako ti se soočaš recimo s temi, recimo temu očitki ali pa s to idejo, kaj je bistveno se ti zdi, da bo drugačna smer pod tvojim vodstvom za razliko od recimo predhodnega predsednika? Kaj je tisto, kar recimo bomo volivci najbolj občutili, da je drugače sedaj, ko si ti predsednik? Jaz sem že na sami kandidaturi na kongresu napovedal 3 pomembne stvari. In sicer prva stvar je stabilizacija znotraj stranke, zato sem takoj ustanovil ali pa prenovil klub krščanske demokracije. Na ta klub, na to srečanje je prišel tudi gospod Lojze Peterle, bivši poslanci Nove Slovenije in Slovenskih krščanskih demokratov. Vesel sem, da se stranki tudi v izvršilnem odboru priključila tudi Ljudmila Novak. Se pravi, ta iskanje teh notranjih sinergij je zelo pomembno. Druga stvar je stabilizacija ali pa povezanost slovenske desnice. Če gre slovenska desnica razdeljena na državnozborske volitve, potem težko pričakujemo uspeh. Ljudje pričakujejo povezano desnico. Nimajo velikih pričakovanj kot to, da bi zmogli sodelovati in oblikovati naslednjo vlado. Zato sem v bistvu te stvari skupaj z ekipo smo jih znormalizirali in tudi naša komunikacija s strankami na desnici je vsakodnevna in skupaj vlagamo predloge in v državnem zboru, ter tudi skupaj nastopamo v okviru debat ali pa referendumskih kampanj. V tem okviru je tudi moje povabilo in SLS-u in stranki Fokus, da oblikujemo skupno listo. In tretja stvar je, da probamo zgraditi tako vrednostno, torej vrednostno alternativo obstoječi vladi in da rečemo konec družbenemu, ekonomskemu
tudi vrednostnemu eksperimentiranju, ki smo mu priča v zadnjih 3 letih Golobove vlade. Se pravi, da se postavimo za vrednote človeštva, pridobitve te civilizacije in tukaj smo neomajni kot branik teh vrednot in tudi na drugi strani za ekonomsko svobodo. Se pravi, močna konzervativna stranka je Nova Slovenija, ki ima to krščansko-demokratsko izročilo, dediščino in ga prenaša naprej za svoje otroke, za vnuke, za naslednje generacije. Hkrati pa absolutno razumemo prihodnost tudi v okviru novih tehnologij, ki prihajajo, umetne inteligence, zlasti pa tistega, kar je potrebno, da zagotovimo slovenskemu gospodarstvu, obrtnikom, podjetnikom. In tukaj mislim, da smo v teh 3 mesecih pokazali to močno odpornost, močno robustnost, kar se je pokazalo tudi na uspešnem referendumu proti evtanaziji. No, recimo, večkrat imamo to debato o tem, kako globoko v center političnega spektra se še splača iti. Namreč kar nekaj ljudi, recimo sploh starejše generacije, razume NSI kot nek politični izraz katoliške skupnosti v Sloveniji. A ne? Pa recimo je v zgodovini, zdaj zadnjih recimo 10 let, bila ta tendenca, da je NSI iskala svoj prostor tudi proti sredini, da je želela nagovarjati neke drug tip volivcev. Kako to vidiš na terenu, recimo, da se da združiti te dve ideji, ali je zdaj neka strateška linija bolj, ker tudi že v tvojem govoru je razlika. Ti brez težav rečeš desnica, na desnici bomo, desnica bo. Je tudi en del te strateške linije, da ste kot stranka na nek način en del te ideje pohoda na center žrtvovali, če tako rečeva, za stabilizacijo svoje lastne baze, za širitev svoje baze, da za nagovarjanje ljudi, ki že vrednostno v osnovi se strinjajo z vami, ali pa vsaj v veliki večini. Ja, gledajte, zelo pomembno vprašanje, ne, pri tem, kako se posamezna politična stranka orientira in pozicionira. Zdaj, sredino in razumevanje koncepta sredine v tujini je popolnoma drugačno, kot je v Sloveniji. Če pogledate nemške krščanske demokrate, je to v Nemčiji pač sredinska stranka, ampak tam je politični prostor popolnoma drugače razdeljen in tudi mi sami v preteklosti smo razumeli ta koncept CDU-ja ali pa avstrijske ljudske stranke. Ne moremo pa tega preslikati v Slovenijo in to je tudi Nova Slovenija pač to smo tudi dognali in tudi ugotovili. Je pa ena stvar zelo pomembna. Ne? Mi nismo, programsko nikamor odšli, nikoli, ampak smo močna konzervativna stranka, kot sem dejal, z močnim izročilom, ki ga prenašamo naprej. Krščanski demokrati bo zgledu ostalih krščanskih demokracij v tujini. Pri tem pa velja poudariti eno stvar, da se je konzervativnost v Sloveniji pač po drugi svetovni vojni začela z nekim slabšalnim priznakom, da to so pa nazadnjaki. Ne? Dajmo razložiti. Ne? Konzervativnost je tisto maksimalno dobro, ki želiš spraviti vase, tiste izkušnje rodov pred teboj in izhraniti za svoje zanamce. Kajti, če ne veš, kdo si, od kje si, ne? Kaj te definira, potem ne moreš graditi prihodnosti kot nekaj maksimalnega, objektivno dobrega. Torej, Nova Slovenija nikamor ni odšla, različni poskusi, ko smo govorili o sredini, niso bili, da bi mi prilagajali program političnemu prostoru, ampak da bi politični prostor prilagodili programu. Žal to v Sloveniji ne gre tako, oziroma ni tako, kot je recimo v Nemčiji, ker smo pač država, ki je imela zelo hudo komunistično izkušnjo, pa tudi ta tranzicija iz komunistične družbe v demokratični sistem ni povsem uspela in kot kaže, bomo še nekaj časa morali počakati, da bomo prišli do konca tranzicije. Kar pa želim še poudariti ob tem, je to, da
prostor v slovenski politiki ali pa definicija sredine je dobesedno prazna. Ne? Če nimaš barve, vonja in okusa, potem nisi nič. Mlačen sem bil in sem te izpljunil. To je v Sloveniji najboljša definicija sredine. In zaradi tega jaz govorim eno stvar. Ne? Nova Slovenija je konzervativna stranka z močnim vrednostnim izročilom, vrednotnim izročilom, zgrajena na subsidiarnosti, se pravi z spodaj na vzgor stranka, ki ima svoje članstvo, svoje ljudi, čut do malega človeka, ki se vsak dan bori in skozi to konzervativnost gradimo desnosredinski politični prostor v Sloveniji. Pri tem smo pa robustni, odporni na vse zunanje izzive sedanje družbe. Če pogledava tega malega človeka, ne, pa čistko bom izšel iz prakse, tokrat iz sebe. Ne. Imamo to debato o božičnici, o tem, da je Golobova vlada sprejela odločitev, da je božičnica obvezna, oziroma zdaj ta zimski regres, zimski dodatek, kakorkoli ga že hočemo imenovati. In recimo v zadnjem času si z ekipo velikokrat hodil po terenu. Če spremlja človek objave NSI, vidi, da se dobivate recimo temu z odločevalci, z direktorji, s predstavniki zbornic in tako naprej. Tudi včeraj na programskem kongresu je govoril gospod Brodnjak, direktor največje banke v Sloveniji in tako naprej. Hkrati pa recimo čistko anekdotično, sem se jaz isti dan, ko ste bili vi na obisku pri enem izmed večjih podjetij, sem se slučajno tam v menzi pogovarjal z eno gospo, ki je edina stvar, ki jo je zanimala, je, a bo dobila božičnico ali ne. A ne? In jo ni zanimalo ne to, da jo je Golob dal, ne to, da bo firmi to škodilo in tako naprej. Ne? In jaz recimo razumemo to strategijo komuniciranja z direktorjem, ampak njen glas je v demokratičnem sistemu enakovreden glasu direktorja. Jaz verjamem, da marsikateri kadri v menedžmentu vas podpirajo. Kako pa res nagovoriti, pa mislim, da to ni izziv samo NSI-ja, je izziv marsikoga na desni polovici, kako res nagovoriti tega malega človeka, ki se s tabo strinjam tudi v tej analizi, da je na nek način zaradi dediščine prejšnjega sistema imamo ta refleks pravice, da nam nekaj pripada in tako naprej, se je s tem težko boriti. Ampak ja, kako nagovoriti tazga človeka, da bo podprl konzervativno stran, da bo podprl NSI ali katerokoli drugo stranko na desnem polu? Ja, prva pomembna stvar pri tem, omenjena je bila božičnica. Jaz sem za izplačevanje božičnic, nagrad zaposlenim tam, kjer je to možno. V tistih podjetjih, kjer si to lahko privoščijo. Zato, ker ne moramo poriniti podjetja zaradi božičnic v stečaje, naprimer, kajti potem bo tudi te ljudje ostali brez služb. In stanje v slovenskem gospodarstvu ni takšno, da bi lahko rekli, da lahko vsa podjetja izplačujejo božičnice. Zaradi tega je zdaj prišel Luka Mesec z enim drugim ukrepom, in sicer pomoč podjetjem. Evo, pogledajte levičarski koncept. Prejšnji teden božičnica, jo morate izplačati, ta mora biti obvezna. Ta teden pa Luka Mesec govori, da pa bomo mi vam, podjetnikom, pomagali. Tukaj gre za popolnoma zgrešeno logiko upravljanja s to državo. Ampak to, ko mi hodimo do gospodarstvenikov, obrtnikov, podjetnikov, želim izpostaviti dva segmenta. Eno so menedžeri ali pa management, eno so gazele, uspešna podjetja, pozabljamo pa na en drug segment ljudi. Tudi obrtnikov, SP-jev, posameznikov, samostojnih podjetnikov, torej malih podjetij, enih mizarjev, kovinarjev, strugarjev, frizerk, kozmetičark, če želite, ki se iz dneva dan borijo, da preživijo sebe, svoje družine in svoje zaposlene. Na te vlada pozablja. In Nova Slovenija je glas in zagovornik teh ljudi. Ne samo interesa, kar se nam pripisuje velikih gospodarskih družb, ampak teh malih, ki jih je 75% v državi. In na to dajemo mi poudarek, zaradi tega se srečujemo z obrtniki in podjetniki. Ampak ena stvar pa mene zelo boli, ker tudi sam prihajam iz obrtniške družine. To, da se je pod to levičarsko vlado začelo z nadgradnjo ideološkega boja, z razrednim bojem. Z razrednim bojem proti kmetom,
zdravnikom. Razredni boj je zelo močan proti podjetnikom, obrtnikom, proti vsem tistim, ki mislimo drugače, kot razmišlja Luka Mesec in Robert Golob. In prišli smo v en klin, ko so vse te skupine ljudi demonizirane, enako kot cerkev, na enak način. Češ, ne bodi ga treba v kolesju našega levega vsakdana. In jaz to obsojam, namesto da bi iskali sinergije, kaj je tisto maksimalno dobro, ki nas bi kot družbo definiralo za naslednje generacije, v bistvu je iskanje razrednih sovražnikov res tist nazadnjaški način, ki smo mu bili priča v prejšnjem sistemu. Samo še čakamo lahko, kdaj bo bili dobesedno kakšni obrtniki primorani ali pa bili izgnani iz države, kajti obrtniki in podjetniki zaradi nemogočih pogojev delovanja v državi že sedaj svoja podjetja selijo v tujino. Jaz poznam veliko njih, ki imajo sedeže podjetij tukaj, pač v Sloveniji, in razmišljajo, da bo šli na Hrvaško, ker je to bolj prijazna država do podjetij. Torej, Nova Slovenija, veste, ni glas kapitala, daleč od tega. Nova Slovenija je glas pridnih in delovnih ljudi, ki si svoj kruh služijo sami. In je glas svobode. Svobode z malo seveda, da ne bom narobe razumen. Svobode, kaj ti le ta individuum v človeku, svobodnem človeku, lahko doprinese k gradni skupnosti. Levica pa misli drugače. Vsi moramo biti enaki. Ne, nikoli ne bomo vsi enaki. Vsi pa moramo biti enakopravni. Problem pa v tej državi je, da nismo vsi enakopravni, kajti v levi ideologiji in levih pogledih je enakopravnost samo za njih, ne pa za druge. Kar se že vidi pri tem, ker ne omogočajo naprimer dostojnega pokopa žrtev povojnih pobojev. Da nismo v enakopravni družbi, da bi si vsak zaslužil neko osnovno civilizacijsko normo, to pa je pokop, svoj grob. In enako velja za odnos do gospodarstva, do vseh tistih, ki ustvarjajo, do vseh tistih, ki delajo. Tega jaz močno kličem, da pride do spremembe oblasti v državi. Kajti sicer se bomo leta 2030 zbudili, še ena taka vlada, in zbudili se bomo 2030. leta v povsem drugi Sloveniji, kot jo imamo in za katero so se tudi moji politični sopotniki, naši predniki borili. Kako pa gledaš na to, da recimo ta vlada je eksponentno razširila po domače rečeno klientelistično kadrovanje, vidimo, da kadri, že zadnji primeri, recimo čist najbolj sveži, nadomestkov za ministre, novi ministri. Kje misliš, da je ta ločnica med recimo tem odgovornim kadrovanjem, ko je človek na oblasti, konec koncev bil si minister za infrastrukturo, in kje je to čisti strankarski klientelizem? Ker večkrat se pogovarjamo o tem v smislu, ko bo pa desnica na oblasti, bodo pa tudi naši prišli do nekih funkcij, prišli do nekih odgovornosti in tako naprej. In je lahko ta meja verjetno zelo tanka, ko si enkrat na funkciji. Tudi, kot rečeno, si bil minister za infrastrukturo, verjetno so bile tudi take odločitve pred tabo. Ja, ampak so bile. Nisem sicer jaz upravljal z državnim premoženjem, ampak sem se ukvarjal z vsebino, zato smo imeli Slovenski državni holding. Lahko pa rečem, da je v tej vladi ali pa vseh prejšnjih levih vladah se je izoblikovala ena strategija. Upravljanje z državnim premoženjem je dovoljeno samo nam. Vsi ostali pa prste stran. Kar se je pokazalo pri tem, ko se je pač iz objektivnih razlogov ni podaljšalo mandata Robertu Golobu na GEN-I-ju ali pa pri drugih odstavitvah v elektropodjetjih. Češ elektro je naš fevd, prste stran. In jaz na to ne pristajam. Zakaj bi z državnim premoženjem lahko upravljali samo tisti, ki pristajajo na ali pa nosijo v sebi ideološko levo izročilo. Ker jaz mislim tudi, da niso dobri upravljalci s tem državnim premoženjem. Kar se pa tiče nasploh kadrovanja, ni problem, če se
kadruje ljudi, ki imajo politično pripadnost. Bistveno je, da so to dobri in strokovni kadri in da imajo za seboj potem tudi rezultate. Vedno je pač tako, da dokler bomo imeli državno premoženje in državne pač podjetja, da bo pač bili nastavljeni tudi ljudje iz politike oziroma ljudje, ki so bodisi pripadniki ene ali pa drugi politični opciji. Ampak če pogledate zdaj po levici, kolobarijo eni in isti ljudje iz podjetja v podjetje. Jaz se pa sprašujem, nikoli niso bili te ljudje pa v zasebnem sektorju. Ampak grejo iz državnega podjetja v državno podjetje. Kar ni dobro, ne? Tukaj so tudi nove generacije ljudi, uspešnih menedžerjev, ki bi lahko prevzeli odgovorne funkcije, odgovorne položaje. No, če se obrnemo mogoče še za odtenek nazaj v politiko, naložil si to odgovornost, recimo temu to združevanje na desnici pred volitvami, podpisali ste tako imenovano pismo o nameri z SLS-om in stranko Fokus. Kakšni so tukaj v bistvu nameni, cilji, česa si želite doseči skupaj, ker recimo temu, da verjetno, če bi človek primerjal programe, ste si sorodni oziroma ste si zelo blizu v večini stvari, verjetno s Fokusom glede podjetništva, z SLS-om glede vrednot. S kakšnim ciljem ste v bistvu presekali neko mantro, ki je bila vedno v politiki, sploh na desnici, raje imeti 1% pa biti popolnoma samostojen oziroma ne se povezovati, kot da je povezovanje šibkost. To ste nekako na nek način presekali oziroma ste si nadali to odgovornost. Osnoven namen ali pa cilj je pri meni izključno ta, da če bo desnica povezana, potem bo zmagala volitve. In jaz sem prišel sem tudi zaradi tega, da povežem slovensko desno sredino, da sem povabil k sodelovanju na skupno listo omenjeni stranki. Izbral sem težjo pot. Absolutno bila lažja pot to, da bi rekel, 7% za Novo Slovenijo popolnoma dovolj. Ampak moj cilj ni 7%, moj cilj je oblikovanje desnosredinske konzervativne vlade, ki bo ubranila način življenja, kot ga poznamo v Sloveniji, in bila hkrati zazrta v prihodnost in pustila svobodo posameznikov, nagrajevala pridne in delovne ljudi. Torej, ta pot je po moji oceni edina pravilna, se pravi, da povezana desnica, v tem primeru oblikovanje te naše skupne liste, prinese določene sinergije, prinese določene še več glasov pri oblikovanju razvojne koalicije, kot jaz to imenujem, ki je pa edina možna v okviru desnosredinske vlade. Ta razvojni preboj tako na vrednostnem področju kot ekonomskem pa je ključnega pomena, ne le za danes in tudi za jutri, za našo prihodnost. Programi so sorodni, ta trenutek potekajo usklajevanja z obema strankama, tako glede volilnih okrajev, glede tudi ostalih stvari, ki so pomembne, programskih izhodišč. In jaz verjamem, da je tudi na drugih ravneh se zdaj spodbudilo neko upanje, neka nova energija, da je možno oblikovati v tej temi neko močno luč, svetlobo, ki to temo premaga. Kajti le svetloba, le luč je tisto vodilo, ki ga moramo zdaj zasledovati. Če rečemo tako, ko smo že glih pri luči in božiču in tako, kateri izmed dobrih mož pa bo prinesel desnici to dokončno usklajeno podobo za volitve, ali bo je to bolj Sveti trije kralji? Kakšna je časovnica, kakšna je ideja? Ja, mi da to snemamo zdaj na Miklavžev zato večer. Enega smo zamudila, no? Mogoče bo že Miklavž kaj prinesel kakšno dobro sporočilo, ne? Jaz ga čakam. Tako da počakamo, ne? Verjamem pa v to, da tako kot so se leta 1990 povezale stranke pred prvimi demokratičnimi volitvami, vse z namenom, da se Slovenija osamosvoji, da je Slovenija suverena država. Verjamem v modrost tudi sedaj različnih odločevalcev ali pa prišepetovalcev, da pozitivno dajo pozitivne nasvete in da v bistvu potem zoblikujemo to skupno listo,
ki bo v bistvu pomenil alternativo pri sestavljanju nove vlade zdajšnji koaliciji. Torej, večkrat je desnica že znala stopiti skupaj. Tako je bilo tudi leta 2004, tako je bilo tudi v covidu, ko smo sestavljali vlado v nemogočih razmerah in bili zaradi tega zasramovani. Težko obdobje, ampak veste, jaz ne izbiram trenutka, kdaj je to potrebno. Potrebno zdaj, ker zdaj je tisti čas, ko je še dovolj manevrskega prostora, da obrnemo smeri in trende v Sloveniji na bolje. Pa ne moramo mimo tega vprašanja, namreč ste recimo temu manjši od 2 igralcev na desnici. Kako pa poteka odnos, namreč večkrat je bil v zgodovini napet med NSI-jem in SDS-om, kako pa zdaj to z novo vlogo, z novim predsednikom poteka, funkcionira? To je nekaj, kar recimo je bil večkrat polni medijske naslovnice, čeprav po nepotrebnem, ampak vseeno, mimo tega vprašanja ne moreva. Kakšni so pa obeti za sodelovanje celotne, recimo, desnice? Bojo tukaj še naprej neke napetosti ali kako vidiš prihodnost? No? Jaz ne iščem pri sodelovanju desnice razlik, ampak zlasti skupne točke, ki nas definirajo. In če to vprašanje obrnem, kje so skupne točke, jih je več kot pa razlik. Torej, to sodelovanje je možno in je dobro za to državo. Seveda, v okviru nove desnosredinske koalicije, ki bomo sestavili po volitvah, pustimo volilcem dovolj prostora, da se sami odločijo, kako bojo pač glasovali v nedeljo po volitvah in koga izbirajo za mandatarja. Jaz sem na to vprašanje že uvodoma odgovoril, ko sem dejal, da je bil moj cilj normalizacija razmer na slovenski desni sredini, da se en drugemu pomagamo pri tem, da lahko sestavimo vlado. Dovolj je bilo že v preteklosti, gledajte, prerekanj na desnici ali pa tudi nekih bojev, ki niso imeli nobenega pomena, ampak zaradi tega ljudje boljše ne živijo, zaradi teh bojev med sabo na pač temu kupu gnoja, ne. Če smem tako reči, je pač premajhen kup, ne, dajmo stopiti skupaj pa narediti večji kup, no. In bo to lažje in s tem dajemo tudi upanje slovenskemu volilcu, da ima močno alternativo v okviru desne sredine. Se pravi, da ima upanje, da ta desna sredina lahko zmaga. Omenjeno bo boljše življenje ljudi, bližajo se volitve in seveda tudi v uredništvu Slovenskega časa bomo opravili analize programov vseh strank, ampak za začetek recimo, katere 3 stvari bi bilo ključno sprejeti najprej po volitvah, pa če recimo ostanemo na področju gospodarstva. Kaj je tisto, kar recimo temu bo zaznamovalo prvih 30 dni nove vlade, če bo nova vlada desnosredinska po tvoje? Ja, v prvih 100 dneh nove vlade bo treba najprej sprejeti zakon, ki bo odpravil vse posledice, ki jih je naredila Golobova vlada. To je prva stvar. In te so, tako v gospodarstvu, zdravstvu, dolgotrajna oskrba, na primer, plačujemo davek za dolgotrajno oskrbo, dolgotrajne oskrbe pa ni. Pa seveda tudi na drugih področjih, v prvih 100 dneh vlade, pa bo treba sprejeti zlasti zakonodajo, s katero bomo dvignili splošno dohodninsko olajšavo za zaposlene, se pravi na 8.000 evrov, zaradi tega, da bodo tisti ljudje, ki delajo in so zmožni delati, dobili boljše plače, višje plače. S to božičnico, ki je bila narejena, vlada daje bombončke, mi pa želimo vsak mesec dvigniti plačo posameznikom, ki delajo. Človek v Sloveniji, ki dela, si zasluži boljšo plačo. Naše plače so torej preveč obdavčene. Druga stvar je sprememba zakona o dohodku pravnih oseb, se pravi ta plačevanje davka strani podjetij. In naprej, normiranci, samostojni podjetniki, posamezniki, uvedba študentskega SP-ja, da bodo mladi, ki so inovativni, imamo res izvrstno mladino, lahko bi tudi hkrati samostojni podjetniki, brez da izgubijo vse pravice z naslova statusa študenta. Pomembna stvar tukaj pa je, na primer, uvedba davčnih pavšalov za
za podjetnike, ne, po zgledu Avstrije. Bi pa rad spomnil še na drugo stvar, in to je res ukrep na področju zdravstva. Skrajševanje čakalnih vrst in najprej sprememba zakona o zdravstveni dejavnosti. Vlada je skrajšala čakalne vrste na način, da je spremenila metodologijo o čakalnih vrstah. Ne. Se pravi, če ne gre drugače, bomo pa spremenili, kaj pomeni čakanje več kot 100 dni. Ne. Mi mislimo drugače. Ne. Tukaj izprostiti vse kapacitete, ni važno, da je v središču pacient, torej bolnik, in da ni važno, kje se ta bolnik zdravi, ali v privatnem delu zdravstva ali pa v javnem, ne. Kajti vse to je koncept javnega zdravstva. Ta človek plačuje v zdravstveno blagajno, prav je, da pride takoj do zdravnika, kam pa on pride, njemu vseeno, meni pa tudi. Bistveno je, da pride. Če že nekaj plačaš, potem moraš to storitev takoj tudi dobiti. Ne. Pravi, ja, področje zdravstva je perečo področje, v prvih 100 dneh bo treba to zakonodajo spremeniti in sprejeti, pa na davčno-gospodarskem področju. Mogoče še eno bolj neprijetno vprašanje z tega področja, namreč vedno, ko se nekje zmanjšuje priliv v blagajno, je treba tudi stroške nekje rezati. In večkrat je bilo že govora o tem, da je naša javna uprava, sploh upravni del, recimo temu, ne toliko storitveni, kot so zdravstvo in tako naprej, preobsežen, prevelik, da je preveč ljudi. Gledali smo kje po svetu, recimo v Južni Ameriki, neke ekstremne primere tega, kako se reže javno upravo in tako naprej. Ampak ali je nekaj takega, neka analiza naše javne uprave, neko resen pregled, kdo vse in kako in zakaj, kajti sploh ta prejšnja vlada oziroma aktualna vlada je zaposlovala veliko ljudi, spremljali smo ustanavljanje raznih uradov, pisarn in tako naprej, kjer se človek resno vpraša, kaj bodo ti ljudje cel božji dan počeli tam. Je nujen tudi pretres javne uprave. Kako ti vidiš našo javno upravo in kje bi bile neke rezerve, kajti če že, kot rečeno, zmanjšujemo neke davčne prilive, bo verjetno na stroškovni strani treba nekaj narediti. Absolutno. Javna uprava je pri nas preobširna in preveč potratna. Jaz bi rad spomnil na to, da smo imeli v covidu 4 leta nazaj pod našo vlado proračun nastavljen na 14 milijard evrov, zdaj pa ta proračun na 18 milijardah. Ne. Prva stvar, ki jo bomo naredili na začetku novega mandata, je to, da bomo ukinili financiranje nevladnih organizacij, pa ne gasilcev, ne, niti ne Rdečega križa ali pa Karitasa, dobrodelnih institucij, humanitarnih, ampak nevladnih organizacij, ki so v bistvu podaljšane roka leve politike, in naj se financirajo v bistvu same z naslova prostovoljnih dejavnosti ali pa z naslova 1% dohodnine. Pa da potem vidimo, ali imajo oni res širši namen delovanja in to širino, o kateri govorijo. Jih pa zalagamo z davkoplačevalskim denarjem v višini nekaj 100 milijonov evrov. Druga stvar, ki je, pa je zmanjšanje števila ministrstev. No. Imamo pod to vlado, mislim, da 22-23 ministrov, jaz jih ne znam našteti, moram povedati, ne. Za nekatere sploh javnost še nikoli ni slišala. To število ministrstev je treba skrčiti na 14, ne, in bo popolnoma dovolj glede na velikost naše države in tudi bremena, ki jih imamo. Kar se pa tiče še ožje javne uprave, racionalizacija javne uprave je potrebna, seveda postopno, ne, ampak je potrebna in tukaj se da ogromno denarja privarčevati. Vedno pod levimi vladami se javna uprava kopiči. Mislim, da je bilo zdaj pod to vlado 8,000 novih zaposlitev. Ne. Pustimo mi učitelje, policiste, šolnike, to potrebujemo. Mi rabimo dobre šolnike, ki vzgajajo naše otroke. Ne. Mi rabimo dobre gasilce, ne, pravi zdravstvo. To je drug segment, ne. Ampak ožja javna uprava pa je preveč bohotna in na drugi strani je treba tudi meriti učinkovitost javne uprave. Če ne bomo merili učinkovitosti posameznika znotraj tega sistema javne uprave, potem pač ne bomo naredili nič, ne, kajti nekateri, moram reči, če sem bil na ministrstvu, delajo in so učinkoviti, nekateri pa tudi ne. In tukaj je potrebno narediti ta razmislek, na kakšen način racionalizirati, digitalizirati tudi javne storitve, se pravi z novimi tehnologijami tudi pristopiti
in se da privarčevati veliko denarja. Ogromno denarja nam pobere tudi birokracija. Ljudje trpijo zaradi vseh birokratskih ovir, zaradi tega je debirokratizacija ena točka, ne? Ali pa eden izmed ključnih elementov, kateri bi morali pristopiti. Veste, mi imamo ta trenutek skoraj 1000 zakonov, ampak še 23 000 podzakonskih aktov v tej državi. Ne? Pravi, en zakon omejuje drugega. Tukaj treba narediti nek sistemski pregled, zakone združiti, zato ker en zakon gre proti drugemu zakonu in tam, kjer je birokratska zmeda, ne, tam praviloma prihaja bodisi do nepravilnosti, korupcije, klientelizma in tako dalje, do kaosa. Jaz želim živeti v državi, kjer vlada red, stabilnost, ne pa kaos. Ne. Začeti pa treba znotraj javnega sistema. Pa pogovarjali smo se zdaj, mogoče zadnje vprašanje, veliko o temah, ki so skupne celotnemu konzervativnemu, recimo miselnemu aspektu, ne glede na to, kateri stranki pripadamo, ampak za zaključek, kaj je tisto, kar je pri Novi Sloveniji res nenadomestljivo in recimo kaj bi tisto, zaradi česar volilec ne bi našel nikjer drugje, če recimo NSI-ja jutri ne bi bilo več v parlamentu. Kaj je tisto, kar vas tebe dela drugačnega in nenadomestljivega za politični prostor, kot ga poznamo danes v Sloveniji? Vrednote, ki jih Nova Slovenija ima, ki jih živi, in to, da s odpornostjo, robustnostjo bomo na vsak način tudi v nadaljevanju želeli obraniti in bomo obranili način življenja, kot ga poznamo v Sloveniji, ne glede na to, kaj nam vsiljuje leva politična agenda, seveda iz tujine v Slovenijo. To zavračamo, to obsojamo in jaz vam povem, pri tem sem neomajen. Izhajamo in imamo močna izročila, močne korenine, tradicionalne predvojne SLS, ne. S tem mi izhajamo. Pa ta duh osamosvojitve, ki je med nami, je del našega vsakdana. In pri tem bomo do konca vztrajali. In drugič, definira nas ta hkrati skrb za malega človeka. Skrb za tiste, ki vsak dan zgodaj vstajajo, gre v hlev, gre v svoje podjetje ali pa gre na delovno mesto. Skrb za tega malega človeka. To so tudi poudarjeni tudi obrtniki, podjetniki, delavke in delavci, kmetje, ki so na robu te družbe. In jaz to želim poudariti, da kot zagovorniki teh ljudi lahko pridobimo dovolj široko zaupanje, kar bi pomenilo določen odstotek, ki je nujno potreben za sestavo razvojne koalicije v okviru desno-sredinske vlade. Hvala, gospod Jernej Vrtovec, da si vzel čas za nas. Spoštovani gledalke in gledalci, hvala, ker berete Slovenski čas in se vidimo kmalu. Hvala tudi vam in vse dobro.